Voznikovo mesto v vozilu Renault Talisman izstopa, saj ga odlikujejo visokotehnološke in visokokakovostne funkcije. Vozniku je na voljo 7-palčni barvni zaslon TFT z možnostjo konfiguracije, ki omogoča resničen užitek v vožnji. Zaslon lahko prilagodite po meri z različnimi slogi in barvami. Na volanu so tipke za upravljanje potovalnega računalnika, funkcije za prostoročno telefoniranje ter regulatorja in omejevalnika hitrosti. Odvisno od izvedenke Renault Talisman vključuje tudi strešno okno. Streho in senčnik je mogoče odpreti in zapreti stikalom na strehi. Sedeži so udobni in zagotavljajo oporo, zlasti pri omejevanju gibanja v levo in desno. Odvisno od izvedenke je te sedeže mogoče nastaviti z električnimi stikali ob strani sedišč. Prek stikala lahko neposredno dostopate do menija za upravljanje sedežev na večfunkcijskem zaslonu. V sprednjem delu je vozilo lahko opremljeno z ogrevanimi sedeži, kar je odvisno od izvedenke. Ko je kontakt vklopljen, pritisnite stikalo na sedežu, ki ga želite ogreti. Temperaturo znižate tako, da znova pritisnete stikalo. Sistem samodejno uravnava gretje in ga izklopi, če je to potrebno. Odvisno od izvedenke, so na voljo sedeži z aktivnim prezračevanjem, ki omogočajo višje stopne gretja ali prezračevanja v sedišču ali na slonjalu. Odvisno od izvedenke so na voljo tudi masažni sedeži. Nastavljati jih lahko prek večfunkcijskega zaslona. Voznik in sopotnik lahko uporabljate funkcijo enostavnega dostopa. Tako se sedež samodejno pomakne nazaj, ko oseba zapusti vozilo. In se pomakne nazaj v prvotni položaj ob pritisku gumba za zagon motorja. Kot voznik lahko sedež sopotnika prilagajate na svojem sedežu. To je funkcija prilagajanja za zagotavljanje udobja sopotnika. To funkcijo lahko aktivirate prek večfunkcijskega zaslona. Odvisno od izvedenke, lahko shranite svoj položaj za vožnjo. Položaj sovoznikovega sedeža in položaj zunanjega ogledala v načinu vožnje naprej in načinu vzvratne vožnje. Ko je vozilo zaustavljeno, motor pa je vklopljen, najprej nastavite položaj sprednjih sedežev. Pritisnite zavorni pedal in izberite D. Položaj zunanjih ogledal nastavite v načinu vožnje naprej. Nato izberite R in nastavite položaj ogledal v načinu vzvratne vožnje. Če želite shraniti te položaje na večfunkcijskem zaslonu, izberite možnost Shrani. Shraniti je mogoče do 6 prilagojenih profilov. Shranjene položaje za voznikov in sovoznikov sedež je mogoče izbrati in aktivirati samo, ko se vozilo ne premika. Višino in globino volana je mogoče prilagoditi, zato voznik lahko preprosto nastavi ustrezen položaj za vožnjo. Odvisno od izvedenke je volan lahko ogrevan. Pritisnite stikalo, da aktivirate funkcijo gretja na levem in desnem območju volana. Sistem preverja temperaturo in se samodejno izklopi. Renault Talisman je opremljen tudi s samodejno parkirno zavoro, ki blokira vozilo, ko je motor zaustavljen. Ko je avtomatska parkirna zavora aktivirana, se na instrumentni plošči prikaže sporočilo Parkirna zavora je aktivirana. Kontrolni lučki na plošči in stikalu pa zasvetita. Takoj, ko vozilo začne pospeševati, se avtomatske parkirne zavore sprostijo.
Samo da eno parkirno zavoro lahko med kratkim postankom aktivirate tudi ročno. Samodejno se deaktivira ob ponovnem zagonu vozila. Upoštevajte, da se samodejna parkirna zavora ne aktivira, ko je motor pri vozilih s sistemom stop and start v stanju pripravljenosti.